Spoštovani kolegi in delci, glasbeniki in vsi navzoči, zdravi sem se na praznik obiskanja Device Marije, na zadnji dan meseca maja in šmarične pobožnosti, da bi počastili Marijo in da bi jo na današnji večer počastili na poseben način, da bi se danes obrasila varnica, starodavna varnica Marije, ki je se porodila iz ljudskih src pred mnogimi stoletji v srcu vzhodnega kristjana in je danes posebna novost tudi v slovenskem glasbenem, pa tudi cerkvenem prostoru in ta novost se porojeva in pozagleda na svet prav tukaj v tej cerkvi. V letu 20. smrti župnika in skladatelja, profesorja Matija Tomca. Hvalnica Božji Materi, ali himno Vsakrat Kristos, kot je njeno izvirno ime, je napisana in prirejena za odrasli in mladinsko-otroški pevski zbor ter trobilce in orgle. V prepletanju različnih glasov, različnih zborov se v njeni izvedbi izkazuje po eni strani počastitev Matere Božje, po drugi strani pa tudi bogastvo cerkve, kjer različni glasovi sipajo ubrano pojejo eno samo hvalnico. Več v tej skladbi in o vsebini imate tudi na listi, na listi, ki upa, da ste jih dobili v roke. Prav posebej pa želim pozdraviti v našem sredi tudi stvaritelja te priredbe, profesorja Jožeta Trošta, ki se mu zahvaljuje v imenu vse ljudje, da je prošlo naše ljudje sprejel in to hvalnico v glasbi. Ta hvalnica v začetek te svete daritve ni lep koncert, ampak je res del bogoslužja. Naj nas vse dviga k Bogu, naj nas bogi ljubezen do Marije. Obenem pa tudi hvaležnost vsem, ki so se za njeno izvedbo vsak na svoj način potrudili.
Thank you.
Dobre, dobre, dobro. Maši, to se randi svite. Kaj vsi se navajam albalskega ljudskega tona in da jim težko da poveze, kaj tudi te vrde vam albalsko na štring začeti. Pa tudi leto ne sejo pa to. Mlajši zbor smo bolj zahvalil to. Ne se pa to malo... Mal, mal. Vedno za papeža smo, smo kaj delili in tudi zdaj sedno v arhivu, ne? Bodo si zdanje, dobro, bodo bi polje. Časovno. Pa je tudi boraški orkester imajo. Pa pesmi. Tu gor pa Tvigan, pa ima ta Dušan, pa Svod profesor, kaj vam spada budi božira? Danšnji trošic. Za vaše ime sem veliko slišal in tako prej. Jaz se pripravljam. Pač profesor Pesek. Po se vam je No, če bi bila kašna, moče, kašna, kašna. Srečno. Budite pri zdravju, ja. Tako kot ste. Upajmo, da bo. Ja. Naprej, ja. Ja, ne, nek spomino bi imel, ne, prav bi tiste začetke, res. Ja. Potem pa kasneje nisem več, tudi v to podobnem, več kupil. On je, ne, morate... Ja. Zdaj ste se predstavili, da doktor Rulik piše biografijo, ko je vse. Meni ne boš na tudi. Svoje ne boš na tudi. Pa ne boš na tudi. Pa ne boš na tudi. Imam tudi recimo dost korektur minute. Da smo še notri nemoj nosi 20 let. Kar sem napisal. A bolj osebno tako? No, tako, bolj človeško, bolj kot človeka. Tudi pa ne bodo treba. In držati ja. Po sebe. Ja. Jaz sem v Beli krajini, ali pogledal ta njegov kraj in tako prej mi. Jaz sem nekaj dobo. Jaz nisem glasbenik, zato ne morem se niti s njemu puščati. Pa ta čas, ne, bi radi ja. Malo predstavili. Ja, ja. Ta povoljni čas. Ja, ja. Pa, v glavnem, tudi Domžal, ko rekel, on je tu največ časa, vse povsod se je zadrževal po nekaj let, tukaj pa bil res in je postal glavni pozdravljanj Domžalče. Kaj je ti ljudje, okrog? Ja, no, tudi vsak je pomar, pa nekaj prispeval.
Vsak po svojih možnostih. Bilo sem bil po glasbeni strani slabo. No. Sodelovala, ne? No, če bi bila kakšna anekdotica. Se pravi, da je to že po glasbeni, pa je že obdelal prvem zborniku. Tu pa že ne bo. Je. Ampak prav tiste, se pri vseh enako postopal, ne? Prišel, povabil, pa takoj povedal to, pa dal roko na svidanje, pa še pridite. Ja, sej, jaz sem prišel k njemu klavir, on je delal, ne? On je delal. Če ste ne najavljen prišel, ne? Se zadržal malo, točno je povedal, rekao kaplan, mi se pogovorite malo. Ja. Ali pa je rekao, če je kdo od nekod prišel, a prosite, mi pridate čez 10 minut lako. I ga je u donku, ja. No, takih su, takih. Primo već u manu svi nake. On je koristio sam skužne. Dobar je bilo da je človkni vlak zamudio. Ja, no, je pri njemu nino veno zamudio. No, ja, takole. Jako kjer gospod to spredo dom dala, izmjer še delam na vremu. Jo, to ni. Izmjer se kaj najde. Ja. No, jesam. Naprej zahvaljujem, če ja, če bo kaj. Ja, ja. Svidenje se reči, da se vidimo. Svidenje se lepa. No, glavna organizatorka, ja. Svidenje pa dragi. Sej se pa vabimo pevci v Kebru. A ja. Pa gospod Kaplan bo šel z nami. Ja. Da še malo od. No, jaz sem povedal svoje, tu prenesite. Tu pev sem. Ne? In res, to sem jaz še pit minut. Na konc zina raka, sem še enkrat povedal sam. Treba malo klimezirati, sem rekel. Malo se valite. Ja. Što malo manjka tistega. Ampak to zadeva mora skoro tak pevc, nekoliko kar ni notar, pa to mora na pamet. Vsi deli so taki generični. Taki tako. Vročno tom. Tu začetka ste prav lepo prijeli, no, moram reči. Tiste, seveda, harmonije, tiste električne, električne. Jaz sem najprej mislil, da nisem videl, da je rašno spremljati, sem mislil, da se na koru rekel, zakaj pa ne bi močni karakteristru, ker tam prvem delu si odgovarja. To pa mene. Ne, se tam se odgovarja orle in trubila, ne. Ne, tla je problem, ker težko je registrirati, ne, pa menec tile. Vse, ti si stala tam pred orlami, ki si drugačni zelo, kaj dolje ljudje. Jaz pa vem, da mora biti meč, pevci mora orle slišati, če ne se... Tako, to je... A ti se mi prosim predstavimo, kaj, no? Ja, pa vi res dečke, ne? A veste, kaj je, a greste z vano? Pa je to pa videl skup. Bom pa jaz, bom šel kartemu. Ne, jaz se igramo z vami. Ja, mi hočemo biti z vami. Tu sem rekel, da tam prišel naprej, pa nisem skupno. A bo sna vidva se skupaj palala? Ja, za gospodina. Na to, da še kaj kakšno, vsaj nekaj spijamo. Dajte povedati, kar sem vesel, da sem res, da je tako izpadl. Brzo lepšal. Pa... Samo še zdaj, gospod, prosim, nima namene kebel. Se še kaj? Kako da ne? Ne, bi šel na meje domov, ne? Ne, to ti znam. Tako je odločitev. Razumljivo. A imate še delo? Ustvarjanje. Zdravljamo, smo počaščeni. No, ustvarjamo se pa tole in bomo boljše tole, če vas ne bomo da slučajni. Fajn, ja. Bo posnetek poslati. Ja. Bo pa udarno. Ja, ne. Vidim, da tu treba tudi dvor, ne, tukaj, mislim. Sprohno, več. Trubit pa nisem zraven zbora namenoma dal nič. Zdajmo se samarjno. Sem pa kaj meč, kaj so bi tako primočni. Ja, kaj so bi, če bi jih dal spod trubila, podvaju, potem bi vi. Tu se pa se prijetni še. Ovo pa še nek. So lepa trubila vam pošla. Ja, seveda, še nek moram. Kjer je tale kutepni lista, ki se zemljuje. Zdaj, kjer so neki teksti, ne? Ampak tu nas upavijo se. Mislim, da treba ta besedila... Kompletno tako, ne? Ja. Ne, zakaj pa čiste na druge. Zborovske je, zborovska so, in tem kot solistična bi moral celotno prepisati skladbe. Da ljudje vidijo tukaj, ker so nenavadna besedila, neznana, ne? In je treba... Bi morali po mojem tele utro ta besedila, da se bojo, in sem pričakoval, da bo ta besedila.
vidim kod svede zbor son, ja te ne. Tebe jaz nekako, nekako poznam, pa ja. Zdaj te poznam, tam noter cirki te pa nisem. Ne? Ja, malo več sem bil. Jaz sem se pa čudil, kako bo gospod profesor to prenesel. Ja, svedenje pred oltarjem. Ne, jaz bi pa rad vaše podpise. Vaše podpise gledati, ne? Pa niste gor napisan, to? Ne, podpise, veš kaj je to podpis? Da je dam v arhiv. Jaz koncertne liste zbiram, ne? Organist ni napisan, pa spodobodne. Vi dva podpisane. Sam svinček, gospod Kovalnik. Mi tam imamo svinček s sabo. Omal svinček. Tako, je pa tele, recimo. Marjeta. Maš letal? A Marjeta tu? Ja, ja. Marjeta nas je pa vse v šahu držala od vas do nas. Od začetka, ne? Ja. Se dam jaz tu v... To se je lahko potem podpiše. Jaz sem Iber Oberst včasnega. Stara leta je šel kot otrok zbirati. Mladi zbirajo podobce, pa nekaj. Ne? Ni dosta dobe. Gledaj, tole, steber. Klop, evo, da pa bo še trd karton. To se je arhiv. Da. Ne, sej, veste, tudi to je en problem. Jaz sem želela, da je odporne. In na koncu odbor to pregleda, če vse v moje roke, kot jaz to vse vedno. Ja. Zdaj pa župnik velik to sam naredi, ne? Pa je tukaj nekam po svoje in vsak je po svoje stvari razumel. Ne? In za naslednje, ker imamo uspeli 100 letnico, že točno vemo, kjer napake zdaj delamo, ne? Kako mu začeli sodelovati, in da je odbor medicija. To ni kar neki, ampak je tist, ki zadnje ve čez tiste roke skozi. Ne? In tist, ki celoto ve, to meni gradi bit. Ne? En ka pa nareče lota, se pa zelo matra. Takrat za 100 letnico sem pa recimo, želim program, tako le, širok. In to ključni pa, mislimo, Tomca tudi dosti stvari trobilnih ima. Ja, za spremljavo pa še kakšne druge, ne, Maur, recimo ima. Ja, ja. Jaz sem že, pa si že.